Zdravo, sem Tomaž Postotnik. Rad bi vam predstavil harmoniko Butolen, Toter Midi z vrst kakšne popevke, balade, dalmatinske, ampak tokrat bo to vse natur, harmonika preko mikrofona, bas, kitara, funkcija Toter Midi kitarist. Tako da upam, da vam bo všeč in vas povabim, da si ogledate še ostale posnetke, ki sem jih objavil v zvezi s Toter Midijem, in se bom trudil, da bom še naprej vam pokazal, kaj vse se da sprogramirati, kako se da nastavljati, kako se transponira harmoniko, vse to boste izvedeli v kratkem iz mojih videoklipov. Upam, da vam je všeč. Če želite si harmoniko Butolen s Toter Midijem lahko tudi sposodite za obdobje enega tedna ali pa samo za vikend. To dobite v Glasbeni šoli Postotnik, lahko mi pišete na Facebook, lahko pa enostavno preko maila postotnik.tomaz@gmail.com. Čao, se vidimo.